Okopi in premiki. Komentar dneva, Igor Žagar. Hvala lepa. Živjo. Razmere so res neznosne in skrb zbujajoče. Če na vsakem koraku iz smetnjakov molijo štruce kruha in če minister za gospodarstvo ljudstvo opozarja, da bo moralo jesti tudi suh kruh, se odgovoren predsednik vlade nedvomno mora zamisliti nad tem, kam je pripeljal Slovenijo. Ampak gospoda premijeja to pravzaprav niti ne skrbi. V službo ga vozijo z avtomobilom in tudi če bi uboge zavržene štruce kruha iz smetnjakov skakale kar same, jih niti videti ne bi mogel. Tudi zato ne, ker v obtovčenih smetarskih kantah ne cvetijo kočmarnice za 1. maj, ampak so plod gospodove očitno malce bolne domišljije in klumpasto oglate retorike. Kar je gospoda Janša tako hudo razburilo in ožalostilo, da bi kar odstopil, so bile pravzaprav nedeljske volitve za predsednika države, katerih prve analize so bojde pokazale, da so rezultati slabi. In zakaj? Ne toliko zato, ker je zmagal dr. Danilo Türk, ampak zato, ker je katastrofalno izgubil Lojze Peterle. To je tisti kandidat, katerega ime je Janša na predčasnih volitvah obkrožil kar pred televizijskimi kamerami, da bodo ljudje ja vedeli, kako glasovati. Podalpski politični primitivizem, ki si ga ne bi privoščili niti v Belorusiji, primerjava s katero je gospodu predsedniku vlade tako zelo ljuba. Kaj šele v Evropski uniji, ki naj bi predsedoval z začetkom prihodnega leta. Ampak to razkazovanje politične samovšečnosti in diletantizma nekako ni delovalo. Ljudi niso prepričale orglice, irhovice in turbofolk, kaj šele premijejevo samoljubno motoviljenje pred kamerami. Zmagal je kandidat, ki je ohranil dostojanstvo in mirno kri tudi v trenutkih, ko ga je Janšov uradni bestiari, v podobi zunanjega ministrstva, skušal neuspešno polivati z gnojnico. Spet nekaj, kar bi se verjetno lahko zgodilo samo še v Belorusiji. In to je bilo za napuh prvega ministra odločno preveč. Skujal se je, tako kot otrok, ki se mu v peskovniku sfiži peščena potička. Lopatko vrže ob tla in se ne gre več. Za nekaj časa. Ja, takšne razmere so res neznosne in skrb zbujajoče. Veš kaj, mlada država smo. Ljudstvo še ni dozorelo. Ja, ga je treba zamenjati. Po moje.